želim, da se kmalo spet vrneš v oddaljeno Švico in med tem, da ne boš lačen. Vid voditelj na Radiu Robin. Z nami pa današnji VIP voditelj Andrej Hofer. Dobro zna raztegniti tole mednožje, kar iz dvorane, ja kaj pa ima ta, poglejte, to prsje, pa to je sveže napolnjeno. Osma pesem je španska, ea, ea, kar v slovenščini pomeni ea, ea, ja. Ja, Andrej, ja. To je samo nekaj tvojih cukrčkov s pesmi Eurovizije. Ničesar nisem pokadil, ničesar nisem spil, to je žal napačni odgovor. Jaz samo v tem neskončno uživam, ker si besedile nastavno ne pišemo naprej in ker čustveno doživljam tisto, kar vi doma doživljate. Zakaj pa to trdim? Zato, ker mi ogromno ljudi potem po Euroviziji pošilja message in pravi, ej stari, ti si faca, pa veš zakaj? Ker si točno to rekel, kar sem jaz mislil, ko si ti videl tiste joške. Sam jaz si tega moj in da upam povedati. Andrej, prej sem omenil, da si že 16-krat komentiral Eurovizijo, letos bo 17-tič. To pomeni, da verjetno poznaš vse slovenske izvajalce pretekle v nulo. Naj bi jih. Jaz si bom prebral del besedila, ti pa moraš povedati, kateri komad je tole. No. Si pripravljen? Da. Greva. Go. Prva je lahka, prva je za ogrevanje. Na, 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 Carmen Stavec. Na, na. A moram še povedati leto? Lahko. Zapel mi je na, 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 na. Leto. 2000. Tri. Bravo, kljukca, greva naprej. To je del besedila. Prej si rekel, to bo mala malca. Jaz si deklamiram besedila. A si ti zdaj pel? Nisem, ne melodije. A. A, a. A. Čakaj, sej ne vem, kako točno gre. No, ampak a. No, udam se, evo, dobil imaš, si... Imaš primer pomoči. Ne vem, povej, kaj je pomoč. Kontra komat v drugo smer. Aha, no dej. A, moj beli cvet, Alenka Gotar. Dejmo preverit. Pa, se opravičujem, malo je šlo v klip. 2007. 2007, točno tako. In mi pa ostaja današnji VIP voditelj Andrej Hofer, ki je en eurovizijski večer pred leti komentiral skupaj z Lejo Sirk, oziroma ona mu je pomagala, oziroma bila zraven, kaj, kako se temu reče, pač. Bila je sokomentatorka, ker je potem sporočila še naše glasove. Tako, in povedala tudi tole. Leja je že taka, da to izraža na drugačen, bolj energičen način. Ja, pa ne vedno. Ne vedno. Ne vedno, ne, tudi jaz znam zajokat. Tudi Hofer zna, tudi... Boš dokazal? Bom, mogoče kdaj drugič. In to je danes. Mogoče, bomo videli. No, Hofer, zate imam eno sporočilo. Pravo, Andrej, že dolgo se nisva videla, slišala že malo vmes, ampak želim, da se kmalo spet vrneš v oddaljeno Švico in med tem, da ne boš lačen, ti podarjam tvojo najljubšo jed, parmezan in te lepo pozdravljam in lepo bodi. Oh, Rudi Carrell Show! Kdo je bil to? Maja Sršen, Cirih. Maja, tvoja zelo dobra prijateljica, sem slišal, ne? O moj bog. In je poslala švicarski sir, parmezan. Joj, majči, pa veš, da sem jo res zdajle park. Še dva dni nazaj sem videl, da me je klicala, pa sem... Ja, kaj ne rečem, hvala. Hvala tebi. Zdaj si me dobil, evo, priznam. Joko ne bom, sem pa blazno počuščen, ker cenim prijatelje in Maja je res prava. Andrej, kot rečeno, tebe poznamo kot
v prvi vrsti komentatorja evrovizijske popevke. Predvajal ti bom nek video, ti pa boš mogel komentirati dogajanje. Komentiral boš pa modno revijo in izvoli. Spoštovani gledalke in gledalci, pravkar smo se preselili v Milano, kjer spremljamo padec manekenke številka 2, ki je obula previsoke pete pote. In tretji padec, opa, manekenka je temnejše poti, sloka. Zdaj poskušamo v četrto, ali gre za moškega, težko bi rekel, ker moški so danes ženske. In tudi peta je nekoliko kolebala, se pravi, gre za to, kako manekenka pade, ker obuje previsoke čevlje. In teh zdrsov je veliko, tole je že bil šesti kolaps. Seveda se manekenka zanimivo ravno takrat nasmehne, ko pade, sicer so pa tako seriozne. Ne vem zakaj. In na koncu seveda pride glavni kreator, tole je Mark Zuckerberg, ne ni Mark, je pa nekdo drug. Zelo podoben mu je bil, ja? Mamo je bil malo podoben. Medtem, ko sem jaz iskal Marka, si je peto zlomila naslednja kandidatka. Veliko pacov je. To je isto, kot bi gledali smučanje veleslalom žensk iz Milana. Tile, kaj ima pa ta reva obuto? Tele copate in te pete jaz priznam, težko obujem, ker niso v moji garderobni omari in verjamem, da to spravlja dekleta v obup. Še vedno spremljamo napeto, še 10 sekund ostaja do ciljne ravnine, ma kaki 10 sekund, 53 sekund. In to je bila fantastična komentatorska vsebina, bomo rekli, ne? Vsebina. Vsebina. Poskus. VIP voditelj, vsako sredo popoldan na Radio Robin.